zdaj seli še po Sloveniji. V zapuščenem trboveljskem rudniku pa se je v drugo odvil mednarodni Noise festival, ki s premišljeno organizacijo, programskim izborom in slikovitim ambientom obeta privlačno festivalsko stalnico v Zasavju. Prva edicija 2014, to je bil ta breakthrough, začetek, bil kar, kako bi rekel, skok v vodo, ampak zadeva se nekako počasi razvija, ta let tretja edicija, lahko rečem, da se kar zadeva izpopolnjuje, odziv je zelo dober, tudi iz tujine, včasih iz tujine, v nekem smislu celo skoraj bolj kakor na lokalnem, čeprav spoštujemo vsako podporo in tudi iz, ne mislim samo iz lokalnega, ampak tudi iz slovenskega okolja. Biti poseben, drugačen, neklasičen, vsekakor ni dobrodošla prednost pri institucijah, ki bi morale skrbeti za pestrost zgodb. Prijavljamo se tudi na razpise, tle tudi na ministrstvo in tudi skušamo nekako pokazati, kva delamo. Mogoče tokrat, to leto ne, tudi ministrstvo, prejšnje leto smo dobili podporo, kar se tiče samega festivala, to leto ne, in mogoče malenkost, kar se tiče vsebine tega, kar so oni nam odgovorili, mogoče njihovi argumenti so tudi dokaj švoh, po domač povedano. Zakaj nismo dobili to leto podpore? Glede na odzive iz tujine, glede na odzive tudi iz domačega okolja, določenih skupin in grup in ljudi, posameznikov, inštitucij, smo bili malo presenečeni na odziv ministrstva tokrat, pa jih dejansko moti. Mislim, da mogoče glede na tiste argumente, a pa dajmo rečem kvazi argumente, ki so jih navedla, ta nedostopnost, predvideno manjše število obiskovalcev. Stvar se odpira, festival je odprt za domače in je poudarek na tem, da podpira domače izvajalce, da jih ekskavira vse te eksperimentalne in da se predstavijo, da se povežejo in da se povežemo z mednarodnimi, mi navzven in mednarodni noter v Slovenijo. Kot reakcija na festival se je na kulturni zemljevid vpisalo tudi deficitarno območje in degradirana, od vseh pozabljena industrijska krajina. Iz tega okolja, kjer izhajamo, imamo zgodovino, imamo tle itak, Laibach, vse te odvode, Neue Slovenische Kunst, En Knap, Branko Potočan, itd., da zdaj ne naštevam. Se mi zdi, da je kar pomemben doprinos tega, kar so počeli in počnejo in to, kar mi počnemo. Včeraj sem se pogovarjal s tem Nemcem, performerjem, ki je bil tle Achim Friedrich pod imenom Hochen Kontrole in je bil zelo presenečen in pozitiven odziv njegove strani in je uporabil to besedo konverzija, da se ti industrijski objekti uporabijo za kulturne namene in kaj takega se celo ne dogaja nekje tudi v tujini, ne na tak način.